Jaz sem Ana in danes bova z Zdravkom Lidlom pripravila rdeče palačinke. Ja, res je, rdeče. Za barvo bo poskrbela rdeča pesa. Če pa želite zelene palačinke, pa peso lahko zamenjate z špinačo. Napolnila jih bova slanim nadevom skute, lososa in redkvic. Lahko jih napolnite tudi s čimerkoli drugim slanim ali pa sadjem in jogurtom. Zdravkom vam želiva dober tek!